sem srečo vaščan vasi Čisti breg. Ob današnji otvoritvi začasnega železnega mostu prek reke Krke, ki povezuje vasi Čisti breg z Zameško, Maršečeva, s Hrvaški brod in Šenternejem, bomo pridobili eno izboljšavo, zato ker se je bilo treba zdaj voziti okoli, ker je podaljšalo pot za nekje cirka 8 km, odvisno z katere vasi kdo gleda. Ta začasni most je predviden do leta 2016, med tem časom se bo naredil nov betonski most in pričakujemo, da bo to izgradnja tega betonskega mosta, kako je zagotovil gospod župan Franc Hudoklin, tudi izpeljano v roku, ki ga je on postavil na srečanjih, ki smo ga imeli z njim, ki ga je imel z njim gradbeni odbor. Vaščani so trenutno zadovoljni, ker imajo precej, vaščani Maršeče vasi imajo precej zemlje preko reke Krke in so se mogli zdaj voziti okoli, 15 km se je podaljšala pot v eno smer. Tako da zdaj bo zelo ugodno, tudi bo obremenitev mosta 10 ton, tako da bo lahko te svoje pridelke spolj pripeljali pač po bližji poti. Je pa tudi ta most povezava za Šentjernej strani delavcev, ki se vozijo tudi od Rake in od Krškega, tako da jim ne bo treba več hoditi okoli po čez Dobrovo ali pa nekje čez Kostanjevico, pa tako da bo to boljša povezava. Ta most tukaj za mano, ko gre preko reke Krke, bo v letošnjem letu tudi praznuje svoje jubilej, stoletnico svojega obstoja. V teh stotih letih je on marsikaj doživel, marsikakšno povoden, tudi tako velika voda je bila, da so mogli te, bi rekel po domače, podence dol pobrati, da ga ni podrlo. No, ampak kljub skrbi vaščanov in občine za njegovo obstoječe stanje je pač dotrajal in zato se tudi veselimo novega betonskega mosta, ki bo predvidoma do leta 2016 narejen. Je leč tako neravnine, rodna tako nejdaline. To ljubljanci povedo, k pociček da gredo, to ljubljanci povedo, k pocviček da gredo. Je zaris, hladna Krka teče vmes. Jutro prebudi spanja mirnega, njem začuti moč življenja mojega. Svojami pojo, travniki livane v soncu dihajo. Res najlepša je Slovenija in seveda najboljši, najlepši šentjernejski oktet, ki se mu z veseljem iskreno zahvaljujem, da so danes z nami in bodo temu lepemu dogodku dodali lep pridih. Spoštovani občani, občanke, drage krajanke, krajani, vasi Ostroga, Maršeče vasi, Čistega brega, Zameškega, Šentjakoba, Hrvaškega broda in seveda tudi sosednje Čučje, Mlake in Koprivnika, da jih ne bomo pozabili, lepo pozdravljeni na današnjem svečanem odprtju začasnega mosta tukaj v Maršeči vasi. Med nami z veseljem pozdravljamo generalnega direktorja Ministrstva za obrambo Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje gospoda Darka Buta. Dobrodošli. Pozdravljamo tudi polkovnika Žarka Henningmana iz vojašnice Franca Uršiča, ki je pripeljal s seboj tudi svoje sodelavce. Pozdravljeni.
ter seveda tudi župana občine Šentjerne Franca Hudoklina ter župane sosednjih občin. Kot veste, mora občina Šentjernej zaradi dotrajanosti lesenega mostu čez reko Krko in njegove nevarnosti za vse udeležence v prometu v Mršeči vasi tukaj zgraditi novega. Posledica tega so naravne katastrofe v smislu vsakoletnih velikih poplav. Omenjeni most je doživel v letu 2010 največje posledice naplavin. Vsa most oziroma podpornike so ob visoki, deroči reki Krki udarjala naplavljena drevesa ter množica težkih bal senaj sosednjih travnikov. Podobno se je na že prizadetem mostu pojavljalo še v letu 2011 in 2012. Most je izredno poškodovan in nevaren, predvsem za tiste, ki ga vsakodnevno prečkate, zato je bila naloga občine, da so pristopili k izdelavi novega. Še pred tem pa se je občina obrnila na Ministrstvo za obrambo, na upravo Republike Slovenije za zaščito in reševanje in zaprosila za začasni most. Danes začasni most trdno stoji in čaka, da ga predamo svojemu namenu. Pred tem z veseljem povabim, da nam kot prva v imenu vseh krajanov spregovori domačinka Lucija Kosmač iz Mršeče vasi. Lepo pozdravljeni. V imenu vseh občanov in občank okoliških vasi Mršeča vas, Čisti breg, Zameško, Hrvaški brod, Koprivnik in Šentjakob se zahvaljujem občini Šentjernej, ki se je po dolgotrajnih pogajanjih odločila, da postavi začasni most do zgradnje novega, se bodo lesenega, ki je dotrajen, podrli. Njim gre največja zahvala, saj so nam z odločitvijo, da postavijo začasnega, olajšali in pa omogočili prehod čez reko Krko. Zahvala pa gre tudi Ministrstvo za obrambo in upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje, ki sta pripomogli k novi pridobitvi. Zahvaljujemo pa se tudi podjetju KOB Brežice, ki je pripravilo nasip in temelje, na katere je inženirska enota Slovenske vojske pod vodstvom Jurija Gorenca postavila jekleno konstrukcijo mostu. Zahvala gre vsem, ki so pripomogli k uresničitvi tega projekta. Želimo pa si, da bi čez 2 leti ponovno prerezali trak in otvorili nov most. Po končani otvoritvi pa ste vsi krajani Mršeče vasi, Čistega brega, Zameškega, Hrvaškega broda, Koprivnika in Šentjakoba, ki ste prispevali, lepo povabljeni na vaško druženje. Hvala. Pozdravljeni. Mostovi kot trdni gradovi povežejo kraj ljudi. Je lepše živeti v slogi, če most jo krajanom deli. Mostovi, mostovi, pod njimi so vodni tokovi. Kdaj strašno deroči, kdaj zmirno tekoči. A most je postava in gradnja je prava. Prenaša kar zmore, kdaj težke tovore, kdaj svate vesele in lete nezrele. So skladni leseni, kdaj bili grajeni. Kot biser v naravi, v hrastavi upravi. A danes so večni, v upravi opečni. Železni, jekleni, začasni, a kleni. Ne bodo jih sile, ne zlepa ukrotile. Je most pravo mesto, kot malo kraljestvo. Za mene kot dvoje, za vse ima pogoje. Brez njega so meje, kot drevje brez veja. Poveže dežele med sabo, polepša jih svojo postavo. Ostani prijazen, v kraju opazen. Prenašaj bremena in ujme vremena. Kot bo trdna opora, ki zdržati mora. Krajanom pa služi, jem kraje pridruži. Hvala. Spoštovani zbrani, dragi gostje, občani in občanke občine Šentjernej, cenjeni krajani in krajanke, ki ste se danes zbrali, da prisostvujete simboličnemu odprtju začasnega mostu čez reko Krko, tukaj v Mršeči vasi, še enkrat lepo pozdravljeni. Prav je, da na tem mestu seveda kronološko povzamem dogodke, zaradi česar smo se danes zbrali. Pisalo se je marca leta 2012, ko smo prejeli elaborat strokovno mnenje o poškodovanosti mostu v Mršeči vasi izdelovalca GPI DO in Univerze v Ljubljani,
fakultete za gradbeništvo Čaran nad svetnikom opozicije gospodom Albertom Pavličem, ki je izrekel naslednje, citiram: "Rad bi zaključil polemiko glede mostu v Mršeči vasi, ko smo po mojem pričakovanju vrgli 70 000 evrov stran za temelje, to je strošek vseh davkoplačevalcev in nas. Storili bomo vse, da bo kulturna dediščina ostala pri življenju," je še povedal, kar je govoril, da star most ostaja seveda prevozen, kar pa seveda je v popolnem nasprotju torej z dovoljenji, ki so jih izdali tudi inšpektori. Takšni citati so mene, prav za gotovo pa tudi vas, zelo všečni. Zato menim, da je prav, da vam obljubim, da bo občinska uprava skupaj z mano na čelu do konca mandata naredila vse. Da bo ta severni del občine, to so vasi Zameško, Čisti breg, Hrvaški brod in Mršeča vas, oziroma vsi tisti, ki potrebujete prehod čez reko Krko, dobili nov most, takšnega, kot smo se ga skupaj začrtili iz idejne zasnove. Želim vam lep preostanek dneva z željo, da ta most čez reko Krko tako na levi kot na desni strani tvori dobro prijateljstvo in reševanje skupnih ciljev, predvsem pa varen prehod čez reko Krko. Hvala lepa. Prosim, da nas nagovori tudi generalni direktor Ministrstva za obrambo Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, Darko But, ki je prišel za ta dogodek k nam. Beseda je vaša. Torej, spoštovane krajanke, spoštovani krajani, spoštovani gospod župan, visoki gostje, vsem skupaj lep pozdrav v imenu Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, v imenu Štaba civilne zaščite Republike Slovenije in v imenu Ministrstva za obrambo. Sami veste, da je naša uprava pravzaprav tista temeljna uprava v Republiki Sloveniji, ki se ukvarja tako z pripravo na nesreče, kot samim ukrepanjem med nesrečami in tudi samim ocenjevanjem škode po nesrečah. Dva takšna dogodka, katera smo imeli v letošnjem letu, tudi pričata o našem delu in o delu vseh reševalcev, naj se bodo to gasilci, gorski reševalci, jamari, potapljači, kinologi. To je bil žled v spomladanskem času oziroma meseca februarja in pa pozneje pomoč Srbiji in pa Bosni in Hercegovini v primeru teh njihovih katastrofalnih poplav. Lahko tudi zaploskate. Zdaj se pa lahko sprehodite, to bo prva proba tega mostu. Izvolite. Izvolite.